Lep pozdrav, moje ime je Adi Omerovič in spremljate finančni podcast. Danes bomo govorili o slovenskem delniškem trgu. Kaj pravzaprav pomeni delo Ljubljanske borze? In z nami v studiu je predsednik uprave Ljubljanske borze Aleš Pavec. Lep pozdrav, dobrodošel. Ja, lep pozdrav, Adi. Pogovarjala se bova, čemu sploh borza služi, zakaj bi bilo za poprečnega Slovenca zanimivo, zakaj bi morda lahko sploh začel vlagati, kaj pravzaprav pomenijo vse te obveznice in novi trgovalni računi, ki smo jih dobili v Sloveniji, zakaj sploh razvijati slovenski kapitalski trg. Na vse ta vprašanja bova danes poskušala odgovoriti in verjetno še marsikaj dodatnega. Uvodoma morda, da tebe malo bolj spoznamo, ko takole rečemo šef Ljubljanske borze, pravzaprav ljudje mislijo, ti si tisti volk z Wall Streeta, verjetno, ne? Oziroma volk z Dunajske borze. Z Dunajske ceste. Slovenske ceste, tako, ni Dunajska, Slovenska cesta. Ja, ampak ni čisto tako, ne, ne obračaš ti tistih teh milijonov, ti si v drugačni funkciji pravzaprav. Ja, če se že navežemo na ta film, to so bili bolj brokeri, ne, se pravi naši člani, preko katerih se seveda trguje na Ljubljanski borzi. Zdaj, če želite kupiti ali pa prodati delnice, ne pokličete borze, ampak pokličete borznega posrednika, ki potem ustavi naročilo. Ne. Naloga Ljubljanske borze je primarno predvsem ta, da zagotovimo neko pošteno trgovanje, se pravi, da mi smo trgovina, ne, kjer so na policah neki izdelki, prihajajo kupci, ki kupujejo, ne, in drugi te izdelke prodajajo, mi pa skrbimo, da gre vse to po nekih pravilih, da so vsi, bom rekel, investitorji enako obravnavani, da je transparentnost na najvišjem nivoju, tako da to je najbolj, bom rekel, naša primarna naloga. Zakaj je sploh pomembno, da imamo borzo, ne? Razen te trgovine, kjer se srečata ponudba in povpraševanje. Ja, sej večinoma jo ne rabimo. Ne. Se pravi, sej, če pogledamo večino ekonomije ali pa kapitalskega trga, gre mimo Ljubljanske borze ali pa ostalih borz, ne. Je pa v določenem momentu seveda to zelo praktično, ker težko bi, ne vem, kaj jaz vem, 100 ljudi, ki bi želelo kupiti neki, pa 100 ljudi, ki bi želelo prodati, če bi se to srečevali na neki tržnici, bi bil to en velik kaos. Zato rabimo neko organizirano trgovanje in iz tega naslova so tudi prve borze blagovne in tako dalje, s tulipani ali kaj je že bilo takrat na Nizozemskem, tudi nastale. Zato, da se pač zadeva malo bolj zorganizirala in ja, to je bilo prvo poslanstvo borze in je še danes. Ne. Močna borza ima lahko dober vpliv na gospodarstvo, torej lahko pomaga, tle gre z roko v roki. In jaz mislim, da je bolj obratno, no, da močno gospodarstvo posledično ima tudi dobro borzo, čeprav v Sloveniji imamo zelo, bom rekel, relativno razvito ekonomijo, ne, smo po GDP per capita nekje tam, ne vem, na 35. mestu med vsemi državami na svetu, ne. Če pa gledamo kapitalski trg, verjetno pa treba še kakšnih 100 mest dodati. Ne. Smo pa daleč od tega. Ja. Zanimivo. 8 let nazaj, ko si prevzel pravzaprav Ljubljansko borzo, v kakšnem stanju je bilo takrat? Kaj se pravzaprav morda, vem, da imava, nima toliko časa, da greva vsako leto posebej, ampak v teh 8 letih mogoče, kaj si vse doživel? Ja, če se malo pošalim, prevzeli so jo Hrvati, ne, jaz sem zasedil zgolj mesto predsednika. Prej sem bil mogoče, za informacijo, sem bil v bančnih vodah, ne, na A-banki pa na Hipobanki, tako da prej sem imel stik s, bom rekel, s tem borznim posredovanjem zgolj preko tega, da smo imeli mi v banki tudi oddelek, ki se je ukvarjal s temi posli, katerega sem jaz med drugim pokrival. Tako da, ko sem prišel na borzo, ja, moram reči, da je bila v relativno slabi kondiciji. Pa ne zdaj, da je za to krivo bivše vodstvo, ali kakorkoli, tudi situacija na trgu je bila zelo slaba. Takrat je bila, ne vem, kapitalizacija delnic 5 milijard, danes smo na 10, se pravi, se je zadeva podvojila. Imeli smo, ne vem, poprečen dnevni promet v 2017, ko je bilo moje prvo leto, je bil manj kot milijon, danes je malo manj kot 2 milijona, ne, se pravi, smo spet podvojili, ne,
vse tem obdobju smo kot borza poslovali pozitivno, se razvijali, za 40% povečali število zaposlenih. Tako da marsikaj pozitivnega se je zgodilo, seveda nismo pa dosegli tistega buma oziroma nega premika, ki smo ga vsi pričakovali, predvsem zaradi tega, ker je tukaj zelo, zelo borza odvisna. Kljub temu, da je v 100% privatni lasti, je v veliki meri odvisna od volje, politične volje, volje države in tako dalje. In tukaj pa vemo, kakšna je bila zgodba v preteklosti. Kapitalski trg je imel relativno negativno konotacijo in posledično se tudi politiki kaj dosti niso s tem ukvarjali, ker bolj kot neke pozitivne politične točke bi si nabirali negativne in potem seveda to ni bilo na njihovem dnevnem redu. Zdaj mogoče z novim ministrom, gospodom Boštjančičem in pa še posebej z sekretarko Nikolino Prah, se je ta zadeva kar bistveno spremenila, ne? Tudi prvič imamo sploh sekretarko na ministrstvu za finance, ki je, bom rekel, zadolžena za kapitalski trg, vse v zgodovini do zdaj sploh sekretarja imeli nismo za to področje, ne? Tako da že to kaže na nek resen namen. Ja, je borza v bistveno, bistveno boljši kondiciji, kot je bila, nismo pa še niti približno tam, kjer bi si želeli. Uvodoma si izpostavil to, ne, da je v lasti Hrvatov borza. Ne. Ja. Dejansko so Hrvati lastniki Ljubljanske borze, ampak to pravzaprav ima sploh pomen. A je to zdaj slovensko ali je hrvaško? Ali je... Ne, jaz mislim, da to nima nobenega vpliva na stanje, kjer je niti pozitivno, niti negativno. Kvečemu imamo določene sinergije, ker so lastniki tudi sami borza, ne, tako da poznajo situacijo, marsikaj skupaj rešujemo, imamo določene sinergije, sploh na IT področju in tako dalje. Ne. Skupaj se poskušamo prezentirati po širši regiji, tako da z tega vidika je povezovanje med borzami v regiji nujno. Zdaj, a je to z Hrvati, a je to neka širša regija, to je druga debata, ne, ampak take majhne države, kot je Slovenija in to, s tako majhnimi kapitalskimi trgi, je to povezovanje nujno. Kje v teh 8 letih si videl, da so največji izzivi, razumem, kje bi mogel še dodatno usmeriti te moči in se... Ja, mislim, zame je bilo najtežje v teh 8 letih, moram priznati, takrat, ko je naš največji član oziroma brokerska hiša Alta se odločila, da bo prodala svoj posel, potem je to prevzela BKS. Takrat moram reči, da smo bili kar malo panični, no? Ker je bil to vseeno naš daleč največji član, preko katerega se je sklenilo več kot tretjina poslov na trgu. In seveda, potem tudi, bom rekel, umik Gorenja z Ljubljanske borze, je bil tudi, bom rekel, bolečina za nas, čeprav po eni strani pričakovana. Mercator malo manj, ker tudi ni bilo kaj dosti trgovanja s to delnico. Je bilo pa na srečo bistveno več pozitivnih dogodkov v tem obdobju. Seveda, ne moremo mimo NLB-a, ne, in pa seveda Equinoxa, tudi če pogledamo zadnje obdobje, imamo, ne vem, listinge privat podjetij, ki investirajo v obveznice, komercialne zapise, imamo zdaj tik pred vrati prvi listing v standardno kotacijo, sicer manjša zgodba, ampak vseeno, več kot 15 letih, da se je neka privatna institucija odločila prideti na borzo. Ne. Tako da, marsikaj pozitivnega se je zgodilo in kot že prej omenjeno. Ne. Donosi v poprečju so v zadnjih 5 letih tam 13%, ne, se pravi, če dodamo še zelo dobre dividendne donose pri nas, ne, v poprečju tam 5-6, govorimo o poprečnih donosih skor 20% letno, vsako leto. Ne. Tako da ja, je taka mešana zgodba. No. Torej in za vlagatelje in za podjetje bi bila je borza zagotovo en zanimivo stičišče. Ne. Recimo, če zdaj izpostavijo ta primer pan Vite, ne, ki je zdaj bil izpostavljen v medijih, ne, in si izpostavlja, evo, Hrvati so tudi to, mislim, da kupili, prevzeli, ampak
pravzaprav ima veze, ne, kdo je lastnik in kaj bi lahko pravzaprav tudi borza recimo na nek tak način, ne, bi bila lahko kot nek en vir financiranja, pravzaprav tudi borza, ne, bi se lahko ljudje, vlagatelji prek borze vklopili v več morda delniških družb takih. Ja, treba je vedeti, da borza ni primerna za vsako financiranje. Vseeno gre tlele za pač določena podjetja, ki so primerna in veliko število podjetij, ki so ali premehni ali pa drugačnega obsega, ki so enostavno pač za borzo nezanimivi. Bodi si z vidika, da če se bodo nekoč prodali, se bodo nekim strategom, ker če nisi, ne vem, del neke večje grupacije na svetu, te slej ko prej ni. Ampak ja, za veliko večino recimo podjetij bi pa vseeno borza bila zanimiva. Zdaj, glede lastništva, lastništvo jaz ga ne bi po nacionalni barvi ne, obravnaval, ampak imamo dobre pa slabe lastnike. Ne. Bi si pa seveda kot državljan Republike Slovenije želel, ne, da bi bila zgodba tudi obratna, da ne bi zdaj samo tujci kupovali uspešna slovenska podjetja oziroma ne vem, podjetniki, uspešni slovenski podjetniki pri nas, ko pridejo do nekega, bom rekel, ali neke starosti ali pa do nekega nivoja, ko se želijo omakniti z podjetja, po pravilu podjetje prodajo nekemu tujemu strategu. To se meni zdi za slovensko ekonomijo in pa nasplošno škoda, ker kot prvo svet ni digitalen. Ne, nimamo zdaj, pri nas je tako, želim imeti 100% lastništvo, ne želim, da se mi kdorkoli vtika v lastništvo, ne, če se pa že omaknem, se pa v celoti prodam in je zame zgodba zaključena. Realnost bi mogla biti pa lih nekje vmes. Ne. Zakaj ne prodati majhen delež podjetja, se omakniti v neke nadzorne funkcije, kukorkoli ali pa ohraniti nek manjši delež podjetja in tukaj pride borza do izraza, ker ti boš težko po trgu zdaj iskal neke kupce, ne, preko nega, bom rekel, procesa IPO je pa to bistveno bolj strukturirano, vodeno, to je, bom rekel, neka aukcija, kjer se enostavno vsi zainteresirani investitorji prijavijo in zato je borza zanimiva. Zdaj se pravim, če se prodaja strategu ali pa če se prodaja nekim zaključeni skupini investitorjem, potem tukaj borza nima svojega mesta. Ne? Ko pa govorimo o nekem širšem spektru investitorjev, se pravi, da sploh, če se ponudi fizičnim osebam, potem je pa to težko obladovati, drugače kot da greš preko nekega organiziranega trgovanja, kar borza je. In zato je borza primarno tudi nastala, tako kot so uvodoma povedala. Ne? In tukaj bi se jaz želel od teh naših podjetnikov, ki so res uspešna podjetja, da dvakrat ali pa petkrat premislijo, preden gredo v ta scenarij prodaje nekim tujim strategom in mogoče raje razmislijo, da raje kot da so 100% lastniki podjetja, ki je veliko, rečemo, ne vem, 100 milijonov, da so raje na dolgi rok oni ali pa njihovi družinski člani, ne, 20% lastniki podjetja, ki je vredno milijardo. Ne? Ker zakaj ne bi neka uspešna slovenska podjetja ona prevzemala po regiji in ona gradila v Sloveniji neke regijske šampione, ki bi, ne vem, delali to, kar vidimo zdaj, da se dogaja in s hrvaškimi podjetji ali pa skladi, ne nazadnje, Mačarska in tako dalje. To so vse države, ki so bile 15-20 let nazaj za nas, malo smo jih gledali zviška. Ne. Zdaj se je zadeva malce obrnjena, ampak nihče ne pravi, da če ne bomo pravilno zastavili teh zadev, da ne bo čez 15 let spet tako, kot je bilo takrat. Da bomo mi tisti, ki bomo konsolidirali regijo, mi postavili nek regijski center za določene branže ali kukorkoli. In to bi jaz želel videti. In tukaj borza lahko veliko, veliko pomaga. Nismo še prepozni. Ne? Še vedno lahko v bistvu dosežemo to, kar smo. Ampak recimo Hrvatom, Mađarom, Romunom, to vsem njim uspeva. Ne? Prav na ta način to, kar zdaj opisuješ, prav to, da imajo, oni grejo ven, oni kupujejo, ne? Mi ravno kontra delamo. Ja, kar je zanimivo, glede na to, da smo po razvitosti ekonomije boljši od vseh naštetih. Ja. Kar nam pove samo eno, da enostavno tukaj pri nas, ne ta vlada, ampak vse vlade do zdaj niso imele neke jasne strategije, kaj bi počele s kapitalskim trgom, neke jasne strategije, kako bi se mi kot ekonomija pozicionirali.
Kaj, mislim, kaj si sploh želimo od kapitalskega trga, kako bi kapitalski trg lahko pomagal k temu, da bi mi ekonomsko bili še bistveno bolj razviti. Te strategije jaz do danes, oziroma zdaj, ta vlada je to sprejela v lanskem letu. Zdaj, ne, imamo to, do 2030, imamo to strategijo, imamo ta papir, ne, tako, imamo, ja, tudi že prve korake, kar je zelo pozitivno, ne, ja, ampak ja, 20 let je pa minilo takrat, ne. Ok, smo dobili to ljudsko obveznico, mislim, da 6000 novih trgovalnih računov. Ljudje so začeli malo bolj tudi spremljati mogoče finančni svet. Me zanima, kaj se je pravzaprav za vas na borzi spremenilo z vsem tem novimi računi in tem pritokom novih Slovencev? Ja, bilo je, če se ne motim, malo manj kot 10000 vlagateljev, ne, pa malo manj kot 6000 odprtih novih računov, kar je zelo pozitivno. Se pravi, direktno za Ljubljansko borzo ni bilo neke spremembe, ne, ker te računi so se spet odprli pri borzno-posredniških družbah, ne pri borzi, ne, uh-huh, če kdo misli, ampak absolutno ima pa to zelo, zelo velik, bom rekel, in psihološki moment in pa to, se pravi, da se ponovno spet vrača neko zaupanje. In meni se zdi, da je tukaj vlada naredila odlično potezo, da je šla ven z obveznico, ki je zares varan inštrument. Marsikdo je takrat omenjal razne zgodbe od nove KBM pa podrejenih obveznic, nove Ljubljanske banke in tako dalje. Te zgodbe nimajo veze z zgodbo, ki se je zdaj izpeljala in meni se zdi, da je prav, da smo štartali na ta način, ker res si ne želimo še enkrat vračati v tiste čase, ko so ljudje dobesedno v neki, bom rekel, dobri veri, določeni tudi naivno ali kakorkoli, izgubili ogromno premoženja in to se nam je potem kar neki desetletji, da ne rečem let, ne, poznalo. Ta negativna konotacija slovenskega kapitalskega trga in zato se mi zdi, da to, vemo pa, da je tukaj zaupanje ključnega pomena, ne, tako da, da je vlada začela graditi ponovno zaupanje v kapitalski trg na tak način se mi zdi zelo, zelo smotrno. Tako da z tega vidika jaz mislim, da je za Ljubljansko borzo to posredno zelo dobro došlo. Nekdo, ki je recimo uložil v te obveznice, si odprl trgovalni račun, je verjetno večina ne, ne, ampak marsikdo je pa mogoče tudi pogledal tudi malo levo, pa desno, pa kupil kakšno drugo delnico, ali pa bo mogoče takrat, ko bo obveznica zapadla, s tistim denarjem šel investirati, ne. Skratka, treba je samo nadaljevati v tej smeri, izdati kakšno novo, mogoče kakšno zakladno menico, kakšno novo obveznico in potem postopoma dodajati neke druge instrumente, ki bi, bom rekel, približali slovenski kapitalski trg investitorjem, ki do zdaj niso bili ga sploh spremljali ali pa bili aktivni na tem trgu. Še vedno lahko kupijo obveznico, ne? Seveda, ni dobena skrivnost, da smo jo tudi mi kot Ljubljanska borza kupili na sekundarnem trgu, se pravi preko lastne platforme, ker ko je bila obveznica ponujena, je bila ponujena samo fizičnim osebam, takrat pravne osebe niso mogle sodelovati, tako da absolutno, zadeva kotira na Ljubljanski borzi, prometa ni veliko s to obveznico, kar je logično, zaradi tega, ker velika večina ljudi, vključno z mano, smo jo kupili z namenom, da jo imamo 3 leta v portfelju z, bom rekel, praktično nič tveganja in z relativno zanimivim donosom. To finančno pismenjevanje je ključnega pomena, ravno to, kot si izpostavil, razlika med obveznico in delnico. Tle smo videli, da ljudje ne ločijo tega tveganja, kaj pravzaprav je eno, kaj je drugo. Pa se to izboljšuje zdaj, je kaj več? Ja, tukaj se lahko tudi ti malo potrkaš, ne, po prsih, ker to vrstni popkasti, oddaje, ki jih pripravljaš, analize in pa seveda treba tle izpostaviti tudi kolege iz časnika Finance, ne, z vlagateljem Maksom, tudi mi na Ljubljanski borzi imamo ogromno dogodkov na to temo, eden je tudi zdaj 22. maja, ne, v hotelu Plaza, se pravi pri naših sosedih, tako da vljudno vabljeni vsi, ki bi si želeli malo več slišati na to temo. Ja, jaz mislim, da je ta finančna pismenost poleg slabih izkušenj iz preteklosti glaven razlog, da smo tukaj, kjer smo. Pa tukaj ne govorim samo o fizičnih osebah, se pravi o tem, koliko imajo znanja neki, bom rekel, državljani Republike Slovenije kot investitorji, ampak tukaj manjka znanje tudi podjetjem,
kot potencijalnim izdajateljem oziroma podjetjem, ki bi se listale na borzo. Ker mi smo v preteklosti res obiskali ogromno, ogromno število podjetij po Sloveniji, večinoma, bom rekel, vse te največje, absolutno, plus ogromno enih srednjih in malih podjetij. In moram reči, da so nas na začetku sprejeli, kot da smo prišli, ne vem, z neke policijske postaje, v glavnem, kaj pa zdaj te hoče od nas, ne, vsi preplašeni. Ko so videli na koncu, da je nič nočmo, ne, da smo jim sam predstavili, kakšne so sploh možnosti, zakaj sploh hit na borzo, kakšne so prednosti tega. Šli smo seveda tudi do podjetij, ki imajo neke nasledstvene težave, teh je v Sloveniji ogromno, imate družinska podjetja, ki ne vejo, komu zapustiti svoje podjetje. In potem pridemo do zgodb odprej, ne, ko se umakne v celoti, kar je škoda. Najlažje prodati vsem. Tako, škoda, zakaj? Seveda, ok, če nimaš ti nekoga za seboj, ki bi se ukvarjal, ker ga ne zanima, ali pa nimaš nekoga za sabo, ne, še zmeram ti lahko kot družina ostaneš v lastništvu podjetja. Ne, se pravi, tudi to ločiti upravljalski pa lastniški del podjetja. Tega pri nas nimamo razvitega in bo treba to razvijati. Vse to, kar zdaj govoriva, to ne bo šlo čez noč. To bo mogoče čez 5-10 let se bistveno spremenilo. Od danes do jutri ne bo šlo nič. Ne. Ampak zakaj ne kot družinsko podjetje ostati v tej firmi, ki je ne nazadnje ponovadi njihov otrok. Ne. To je bil direktor, ki je imel neko znanje z tega področja, razvijal iz svojega hobija ali kakorkoli naredil uspešno podjetje. Ne. Cela družina je bila vpeta noter, preživel je celo družino, mogoče več generacij in prideš do točke, ko ni več te kontinuitete. Ampak to ne pomeni, da se morate v celoti umakniti. Mm-hmm. Lahko ostanete manjšinski lastnik, lahko ostanete, ne vem, večinski lastnik in imate nekoga, ki je, bom rekel, profesionalen menedžer ali pa vodstvo, ki to zgodbo pelje naprej. In vi še zmeram ste družinsko podjetje oziroma družina je lastnik te zgodbe, ki je na ta način, jaz temu rečem, da naredijo podjetje večno. Ne da se konča takrat, ko se ta, ki je bil ustanovitelj podjetja, umre ali pa umakne, ko proda ne, podjetje ali pa ko pač gre v penzion, ne. Ampak da enostavno naredi to podjetje večno. Tudi takrat, ko njega več ne bo in njegovih sinov, hčera itd. Ne. Škoda je to, ne, da takoj, ko pridemo do te točke, ne, da ne moramo več sami tega več peljati naprej, da takoj začnemo razmišljati, komu to prodati. Ne. To mene bom rekel... Pa kdo bi mogel te ljudi izobraževati oziroma jim pomagati, no, da najdejo tudi drugo alternativo? Ker očitno je manjko znanja tlele. Ne. Tle je absolutno manjko znanja. Tudi te obiske, ki sem jih prej govoril, ne, pri podjetjih. Ne. Na koncu, ko smo mi zapuščali ta podjetja, to so nas čist drugač gledali in tudi videti je bilo, da to je bilo vse novo za njih. Vse, kar smo jim razložili, je bilo večinoma za njih popolnoma novo. Sploh niso poznali instrumentov, ki jih ponuja kapitalski trg, obveznic, komercialnih zapisov in tako dalje. Zdaj se spreminja zakonodaja za občine, zdaj se bojo občine lahko zadolževale z obveznicami. Ne? Bo tudi verjetno ogromno nega neznanja po občinskih upravah in tako dalje. Bo treba spet tudi tukaj domačo nalogo narediti. Ni dovolj spremeniti tist člen v zakonu, ne, da lahko občine tudi izdajo dolžniške vrednostne papirje, ampak je treba tudi znanje jim predati, da oni vejo, kaj to pomeni. Ne? Tako da ja, tlele jaz mislim, da bi spet mogla država narediti ključno vlogo, seveda industrija dela svoje, ne? Mi hodimo okoli, ostali finančni svetovalci in tako dalje, ampak ko pridemo mi, tako je že nekdo reče, aha, zihr imajo nek interes, ne? Vprašanje, kaj imajo za bregom. Ne? Zato jaz mislim, da bi to dejansko mogli narediti, bom rekel, kot kaj znam, neko splošno izobraževanje strani države, kjer bi imela podjetja možnost se spoznavati s temi stvarmi, ker na ta način so tudi, se pravi, neko podjetje, ki je, bom rekel, bolj aktivno na kapitalskem trgu, ki ima bolj razširjenje vere financiranja, je tudi bolj robustno v situacijah, ko pride kriza. In kriza bo slej, ko prej prišla. Mi smo prej omenjali, da imamo zadnjih 5 let v povprečju skoraj 20% donos, če upoštevamo še dividend, nominalno seveda, da ne bo zdaj spet kdo z inflacijo tlele začel mahati, ne. Ampak ja, bojo pa prišla tudi leta, ko bojo donosi negativni, lahko 20 ali pa več procentov. Ne? Zato vedno podarjamo, to je tek na dolge proge. Ne? Ampak v takem primeru si pa ne želiš biti odvisen zgolj od enega vira financiranja, ko pride kriza. In jaz sem takrat bil v bančništvu, ko je prišla
ta finančna kriza in kar naenkrat smo banke postale lastnice številnih podjetij in marsikdo si je mislil, da je to nam, ne vem, fetiš pa fajn, pa gor, pa dol, ampak to je bilo za nas daleč od tega. Za nas so najboljša podjetja tista, ki odplačujejo, oziroma takrat, ko sem bil bankir, ne, tista, ki odplačujejo kredite redno. Ne pa, da smo mi lastniki podjetij in jih potem po nekem diskontu prodajamo ali pa dajemo na slabe banke in tako dalje. Tega doben bankir ne želi. Ne. In zato takrat, ko prideš v tako situacijo, je fajn, če nimaš zgolj na drugi strani mize enega bančnika ali pa en, ne vem, sindikat bančnikov, ki itak držijo skupaj. Ne. Ampak da imaš takrat vzpostavljene neke linije, da imaš možno, da imaš neko odnos z ostalimi investitorji in imaš takrat na mizi par ponudb, par rešitev. Ne? In tega se podjetja ne zavedajo. Ponovadi začnejo te rešitve iskati takrat, ko je že prepozno. Takrat, ko so pod vodo in takrat doben investitor ne bo prišel. Treba je te kanale do investitorjev vzpostaviti takrat, ko je obdobje debelih krav. Takrat si je treba razpršiti vire financiranja, tudi če so mogoče malo dražji, ker danes slišiš pa, zakaj bi jaz šel izdajati neko obveznico ali pa zeleno obveznico ali pa komercialne zapise, če moram, ne vem, 20 pipsov več plačati, kakor če grem iskati kredit, pa unga že poznam bančnika, ne, zadeva je utečena, zakaj bi to počel? Zato, ker si bolj odporen na razne šoke, ki se dogajajo in šoki se dogajajo. Ne, vidimo, kakšne svetu živimo, vojen je okrog nas, kukor, mislim, kukor češ, oziroma več, kar si jih želimo. Ne. Svet je res, bom rekel, nepredvidljiv in v taki situaciji... Tudi virus, pandemijo smo imeli ne na zadnje, ne, pa je bila isto, mislim, tudi panika pri ljudeh, ne, tudi pri investitorjih, ne, en del se pravi izobraževati podjetja, ampak na drugi strani tudi ljudi treba izobraževati. Ne, ko veš, da je to priložnost, takrat, ko je pravzaprav kri na ulicah. Ne, tako, je pa tudi res, ne, da se tudi ne gre čuditi, ne, da recimo so banke bistveno bolj precepirane kot varen in vir in naložba in tako dalje, ker vemo, ko je bila kriza, je država banke rešvala. Ostalih ni rešvala, ne? Ostalega dela kapitalskega trga ni rešvala, zadeve so propadale. Ne? In tukaj država ni stopila zraven, pa naredila slab kapitalski del trga. Pa, ne? Tako da, ja, marsikdo tudi reče, ne vem, sploh iz bankirskih vod, ne? Da so te alternativni viri financiranja kapitalskega trga, da so konkurenčni viri bančnemu viru financiranja, kar je, ne bi moglo biti le od lesnice, ne, ker to so komplementarni viri. Ne, ker morate vedeti, da tudi marsikero slovensko uspešno podjetje, ne, ki je, bom rekel, ki raste zelo hitro in se zadolžuje in tako dalje, ker je rast ogromna in ne more akumulirati toliko nekega lastnega kapitala, pride do določene točke, ko kljub temu, da ima odličen poslovni model, odlično rast in vse, mu banka več ne more dati kredita, ker enostavno je prezadolženo. In edini način, da bi lahko še dobil neke bančne vire, je, da bi se kapitalsko okrepil. Če, ker nima lastnih nekih virov, da bi jih vložil dodatno v podjetje, ker je že v štartu verjetno dal vse, kar je imel v to zgodbo, ne, je edina alternativa, da najdeš neke, bom rekel, lastniške vire na trgu. In tu spet pridemo do bodisi borze ali pa izven borznega dela kapitalskega trga. Ne. Vseeno je borza ta, bom rekel, zgorna piramida tega trga, ne, tako da ogromen del kapitalskega trga se dogaja tudi izven borze, ne, ker je tudi logično, ampak tega pri nas ne poznamo. Ne. Kdo se največ zanima za naše delniške družbe? Recimo? Kdo so bili recimo ponavadi največji kupci? Zdaj govoriš za preko borze ali... Na borzi. Na borzi trgovanje. Ja. Ja, vedno, kar nas veseli, je, da je vedno več fizičnih oseb. Ne. Včasih so bili to večinoma institucionalni investitori, tudi tuji. V preteklosti moram priznati, da se je trend, sploh takrat, ko je bila pandemija in tako dalje, da so se tuji institucionalni vlagatelji malce umaknili slovenskega kapitalskega trga. K sreči so jih nadomestili domači investitori, od tega vedno več fizičnih oseb. Mi smo, v bistvu, želimo priti v trg v razvoju, emerging market. Ne. To lahko pridemo s tujimi investitorji
ali na kakšen način pravzaprav bi lahko sploh izpolnili ta kriterij in postali zanimivi tudi za tuje vlagatelje, ne samo za domače, da bi se pravi še dodatni denar se stekel v Slovenijo? Ja, tuji investitorji so pol posledica, ko prideš v emerging market. Mi imamo zaenkrat status frontier, se pravi obroben market, ne? Smo skupaj z Vietnamom, Kazahstanom, pa ne vem, kjermi eksotičnimi državami še, ne. Naša, seveda, velika želja je postati trg v razvoju, ki je, ne vem, neprimerno večji trg, neprimerno bolj zanimiv trg. Vsi svetovni investitorji vlagajo v ta trg in ja, postati del te elitne druščine je naš velik cilj in tudi vlada, če si pogledaš strategijo vlade, ne, piše, da vsi ukrepi, ne, ki jih vlada predlaga, ne, se kumulirajo v en skupen cilj, ki se imenuje vstop v emerging market. Zdaj pa, kaj to pomeni? Ne? Mi zaenkrat imamo, bom rekel, emerging market, gledamo tako res z daljnogledom, ne? Ker smo daleč po drugi strani, so pa določene rešitve, ki bi relativno hitro nas pripeljale v ta emerging market. In tukaj bom spet izpostavil DARS, čeprav vem, da marsikdo bo zdaj začel zavijati z očmi, tako ampak to je edina taka družba, mi smo pregledali portfelj vseh družb, ki so v državni lasti, pregledali smo tudi največja slovenska privatna podjetja in na žalost, da bi imeli neko podjetje, s katerim bi, bom rekel, večinoma zaprli vrzeli vseh teh treh največjih agencijah, ne, je zgolj DARS. Prednost DARS-a je tudi v temu, da že 20 let pozna borzo, da je enostavno ima izdane obveznice in tako dalje, je delniška družba za razliko, ne vem, če bi se pogovarjali o slovenskih železnicah, poštah itd., ker bi rabili še neko kapitalsko preoblikovanje, ker so to vse DOO-ji, ne, je DARS že delniška družba, je prisoten na borzi, seveda gre to za strateško podjetje, o tem ni dvoma, tudi ni nobenega govora tlele o neki privatizaciji popolni ali pa razprodaji državne srebrnine in tako dalje, izgubi kontrole nad DARS-om, daleč od tega, tudi sam mislim, da bi bilo to velika napaka. Ne. Pogovarjamo se o manjšem delu, se pravi o ponudbi manjšega dela te omenjene firme na trg, govorimo o cirka 30%, kar pomeni, da ima država še vedno popoln nadzor nad podjetjem. Vidimo, da marsikje je prisotna s 25+1 delnico, pa ima kar velik vpliv, da ne govorimo, če ima 70% delež. Tudi to ne pomeni, da mi gremo zdaj v neko razprodajo teh delnic. Ne? Ampak jaz osebno, če bi bil na mestu, bom rekel, finančnega ministra ali pa vlade, ne, bi naredil najprej to, in to lahko narediš preko tega procesa IPO-ja, da najprej ponudiš domačim državljanom, pa domači finančni industriji, domačim institucionalnim investitorjem, kot so, ne vem, investicijski skladi, se pravi DZU-ji, pokojninski skladi itd. Ko izčrpamo vse te možnosti, lahko samo tist majhen ostanek, ne vem, 10, 5, 10% ponudimo nekim tujim investitorjem, pa še tukaj bi lahko ponudili raznim EBRD-jem in tako dalje, nekim uveljavljenim svetovnim mednarodnim inštitucijam, ki so kredibilne, ki niso neki baobavi, neki privatni skladi, ki bojo prišli, pa vse zdemolirali, ne, pa zmanjševali stroške, pa povečevali prihodke, pa te razne zgodbice, ki se okrog tega pletajo. Ne. Tako da res lahko govorimo o eni taki zgodbi, ki praktično kaj dosti ne bi spremenila trenutne situacije, razen da bi imeli slovenski državljani neposredno preko države, ampak neposredno lastništvo v tej firmi in domača industrija. Ne. Izpolnili pa, bi pa kriterije za emerging market praktično v 80%, se pravi, bi bila potem ta vrzel do izpolnitve ostalih kriterijev bistveno lažja, oziroma v določenih segmentih bi popolnoma zapolnili to vrzel. Zdaj pa, kaj pomeni emerging market? Zakaj bi zdaj nekdo, ki ima, ne vem, neko poprečno plačo ali pa neko minimalno plačo, kaj ima on od tega emerging marketa? Ne, to se mi zdi, da je ključno vprašanje, ker marsikdo si reče, ja, to spet neki finančniki nabijajo tlele o nekem emerging marketu, bog ve, kaj imajo za bregom, ne, spet se bojo tisti, ki že tako imajo, še bolj okoristili. Ne. Emerging market pomeni, da prideš na zemljevid.
Se pravi, to so indeksi, ki jih sledijo vsi največji svetovni investitorji. In ta malha je ogromna. In tudi te investitorji, ko mi čakajo, da pride kakšna nova država v to druščino, zaradi tega, ker oni si želijo razpršiti svoje premoženje. Zdaj so omejeni na konkretno število držav, ki so trenutno noter, ko pride neka nova, imajo možnost razpršiti svoje premoženje. Se pravi, takoj lahko pričakujemo ogromen priliv nekega tujega kapitala, ki seveda pomeni, zdaj, če se poveča nek priliv kapitala v določeno državo, pomeni, da se ta tudi posledično, veliko verjetnost je, da se poceni, kar pomeni, da bi se zagnale določene nek nov investicijski cikl, ki bi generiral neka nova delovna mesta. Povečal bi se tudi standard, pa ne samo bogatim, ampak bi preko, ne, tukaj pa je naloga države, ne, preko nekih socialnih mehanizmov ta višji standard alocirala tudi v tiste, ki so socialno šibkejši. To je naloga države. In treba se tudi zavedati, to, da imamo mi neko brezplačno šolstvo, zdravstvo in vse ostale neke socialne ugodnosti, ker moramo vedeti, da sociala je v Slovencih zelo globoko zakorenjena, kar je tudi prav, da se vse to sfinancira samo, če imamo mi neko dodano vrednost oziroma, če imamo neko ekonomijo, ki se razvija, ki raste. Za vse te transferje, za vse te, bom rekel, brezplačne storitve, ki jih imamo, od nekje mora denar prideti. In to, da bi mi vstopili v tako druščino in da bi se prilil ta nov kapital, bi pomenilo zelo velik pospešek za širšo ekonomijo in posledično za vse to, kar razlagam, se pravi, da bi tudi ostali državljani imeli več možnosti za zaposlitev, ker se odpirajo nova delovna mesta z nekimi investicijami in pa z višjim standardom nasplošno. Ne. Bi še kakšna druga firma lahko to ustvarila? Pri Romunih, ne, smo videli, njim je to uspelo. Ne. Pravzaprav z energetskim podjetjem, mislim, da je z hidronautika. Hidroelektrika, ja. Tako. Ja. H2O. Ne, da tako, je, tako, tiker, ja. Ja, oni so pač šli v to zgodbo, zelo podobna zgodba, zelo velika firma, mislim, da so nekih 20% te firme dali na trg, dobili neke 2 milijarde svežih sredstev, tudi to ne smemo pozabiti, na ta način bi država tudi prišla do nekih svežih sredstev v strani Darsa, ne, v približno milijardo evrov. Ja, pri nas, nažalost, če skonsolidiramo vsa elektropodjetja skupaj, ne rešimo te vrzeli. Čeprav tudi, če bi nek dve šel v... Nek dve je potencialno, tudi tukaj sem imel že določene pogovore s temi, ki vodijo te projekte. Nek dve je absolutno zanimiva zgodba. Tudi zdaj preučujejo določene podobne zgodbe, če se ne motim, v Združenem kraljestvu in v Franciji, kjer se, bom rekel, eno tako privatno, javno partnerstvo financira nuklearke. Ampak kar je problem pri nek dveju je, da je to se pogovarjava o 10 plus let naprej. Ne? Zdaj, ne vem, možno so slovenske železnice, ampak to spet, govorimo o zelo mehni firmi v primerjavi s tem, kakšne imamo mi vrzeli do vstopa za ta emerging market. Morate vedeti, da DARS, kapitalizacija DARS-a, zdaj rečemo, neka knjigovodska vrednost je tam okrog 3,2 milijarde, ne? Enih slovenskih železnic je, ne, manj kot milijarda. Ne. Če vsa elektropodjetja skonsolidiramo, niso skupaj vredne za eno milijardo. Ne. HSE je tudi ena zgodba potencialna, spet majhna. Ne. Pri privatnih institucijah smo pa tudi, jih je pa kar nekaj takih, ki so zelo uspešni, ampak spet daleč premajhne zgodbe. Če se ne bi odločili za DARS, potem je tukaj bistveno težja naloga, ker bi mogli vse to, kar sva zdaj naštela, listati na borzo. Ne? Kaj pa nove firme, nova podjetja, nove zgodbe? Ne vem, zakaj ni več tega listanja? Ne vem, zakaj jih več ne pride na borzo? Ne vem, majhnih, konec koncev, podjetij, ne vem, ki bi razvijala neko umetno inteligenco, ki je nek velik hype v svetu, recimo, ali pa... Ja, mislim, mi smo pred leti, tam 2017, smo postavili eno tako platformo, ki je umestna med tem organiziranim trgom, pa bomo rekel, kot tem divim zahodom, ne, kjer imamo kar ogromno nekih teh komercialnih zapisov, pa obveznic in tako dalje. Listanja seveda ni bilo nobenega, gor je, ne vem, cirka 100 podjetij, ki smo jih mi zlistali, ne.
ampak da bi se sama odločila, tega res nima, oziroma imamo zdaj prvo do konca tega meseca, ne, pa bil je Equinox, pa NLB, ne. Ne smeva povedati imena, ne. Ne smeva povedati imena, bo pa kmalo znano. Tle spet prideva do finančne pismenosti, ne, da enostavno podjetja, jaz mislim, da so premalo osveščena, tudi ni neke, pri nas ni neke kulture investiranja, ne vem, mi se nismo pogovarjali, kaj znam, z našimi babicami, ki ima ona delnice, kako je vlagala in tako dalje. Te pač kulture pri nas ni bilo. Živeli smo v enem drugem sistemu, mi imamo ta tržni sistem zadnjih 30 plus minus let, ne, kar je mogoče premalo, mogoče se bo treba še kakšna generacija zamenjati, ne, danes mladi, ko jih pogledaš, ne, oni z start-upi, to se najprej začnejo pogovarjati o lastniških deležih. Yeah. In potem, kar ostane, pridemo do nekih ostalih virov financiranja. Čist druga mentaliteta. Se, ne. Če gledava lestvico najbogatejših Slovencev, ne, vidiva, ne vem, Iza pa samo Login, ki ste naredila, ne vem, Igrca, pa to so prodali potem tujcem. A bi, ne vem, ali pa recimo Merlaka, ne, ko vidimo, ki je naredil menjalnico prvo v Evropi, pa prodal. Ne. Bi vse te zgodbe mi lahko, ne vem, ponudili najprej prek delniških družb, ne vem, da naredijo delniško družbo, ponudijo ljudem, na tak način dobijo dodatni denar, tist, kar si uvodoma rekel, ne, da si mogoče 10-odstotni lastnik, ampak če je to milijardo, je boljš, kot kar da si, ne vem, 50-odstotni lastnik pri parih milijonih. Ne. No, se, to je tudi, bom rekel, ta prednost vstopa v emerging market, ne, ker to dejansko, ta priliv kapitala je en vidik. Drugo je tudi ta prepoznavnost, uveljavljenost trga. Ko si ti del te elitne druščine, ja, ne, si tudi mednarodno bistveno bolj prepoznan, kar je za nas sploh pomembno, glede na to, da smo zelo izvozno naravnana država, ne, je to verjetno tudi z tega vidika bi bilo podjetjem bistveno lažje izvažati, predvsem pa si ti bolj kredibilen partner napram nekim tujim investitorjem in jaz mislim, da bi ne spet ne čez noč, ne, ampak nek tak status in ko bi se tlele pozicionirali v enem tem emerging marketu, da bi enostavno bilo tudi okolje bolj, bom rekel, naklonjeno raznim tem zgodbam, ki jih zdaj omenjaš, ne, ok, zdaj to so ekstremne zgodbe, ne, unikornov in tako dalje, milijarde, ja, ampak imamo ogromno... So pa up-to-date zgodbe. Absolutno. Imamo pa ogromno start-upov, ne, uspešnih, slovenskih v narekovajih, bom rekel, ne, start-upov, zakaj v narekovajih? Zato, ker to so slovenski fantje pa dekleta, ne, ki so postavila iz neke ideje, razvila posel, ampak, če so želeli dobiti nek zagonski kapital in tako dalje, so mogli odpreti firme v Londonu in ostalih finančnih centrih. Če si ti del te elitne druščine, bi take zgodbe se lahko razvijale doma, ker bi bil doma kapital, ne, in ne bi rabili oni hoditi v tujino. In zdaj imamo ogromno nekih takih uspešnih zgodb, ki so vse po vrsti v tujini. Ravno z tega naslova, ker je slovenski kapitalski trg tam, kjer je. Ne nazadnje ne smemo pozabiti na NLB. Ne? NLB, ko se je pripravljal listing NLB-a, ne? 2018. Ne? Tako, 2018 novembra, ne? Takrat smo mi komaj zadostili kriterijem za prvo kotacijo, zaradi tega, ker mi nismo mogli na domačem trgu zbrati dovolj kapitala. Ker je bil tako plitek, da enostavno tudi domači vsi institucionalni investitorji, vsi privatni investitorji in tako dalje, skupaj niso bili sposobni zagotoviti tistih 10% minimum prostega pretoka, ne, tako da smo dejansko na decimalke lovili, ne, kriterije, da smo enostavno zadevo lahko zlistali. Če bi se to dogajalo v nekem obdobju, ko bi bili mi v emerging marketu, verjetno bi bilo to šala mala. Ne? In tu, če zdaj pogledate NLB, štartuje z 10%, ne, se pravi delnic na ljubljanski borzi, vse so kotirane tukaj, ampak GDR-u je bilo večina v Londonu, ne, se je ta zgodba v 5 letih podvojila. Se pravi, smo zdaj tam, če se ne motim, na krok 23%, ne, iz 10 je to več kot 100% se je iz Londona prelilo nazaj v Slovenijo. Pomalo, vsako leto pomalo. Ne? Cirka, ne vem, 2-3% na leto se priteče teh delnic iz Londona v Ljubljano. V primeru neke razvitosti kapitalskega trga to sploh ne bi bil noben problem financirati z domačo industrijo. Ne?
Pa zanimivo, ne? Imamo pa 29 milijard evrov na depozitih. Ne? Ja, kar je še bolj... Denar je, ne? Ni tako, da denarja ni, ne? Ampak... To so depoziti v slovenskih bankah fizičnih oseb, potem imamo še depozite podjetij in potem imamo še vse, kar je po tujini. Ne? In potem imamo neskončne milijarde v nepremičninah, ne? Tako da daleč od tega, da smo mi... bom rekel, nek narod, ki nima nega potencijala, ne, ampak ja, ta potencijal je treba izkoristiti. Ne. In tudi zdaj, ne vem, ko sem začel s tem Darsom, ker ga vidimo res kot edinstveno priložnost, bom rekel, relativno enostavno rešitev, ne, in ko se srečujem s predstavniki vladnih služb in tako dalje, me vsi po vrsti poskušajo prepričati, da je to popoln nesmisel, da je to treba zaščititi in ne vem kaj, ampak to so isti ljudje, ki so bili proti tudi listanju NLB-a. Ne? In ko jih spomnim na ta primer, ne, da so oni bili strogo proti listanju NLB-a in je šele Evropska komisija bila tista, ki je dejansko prisilila slovensko politiko, da je listala NLB, se rekel, če bi vas poslušali, bi bil, ki je danes NLB, poglejte ga pa, ki je zdaj. Ne? Da ne bomo se pogovarjali samo o nekih slabih izkušnjah iz nove KBM iz pred skoraj 20 let. Ne? Imate tukaj zgodbo, ki je dejansko zgodba o uspehu, ker se ni poslušalo slovenske politike. Tako, ko poslušam, se mi zdi, kakor, da nekomu je v interesu, da ne pridemo v ta emerging market. Ne? Jaz mislim, da oni bi že bili v emerging marketu, ne bi se pa odpovedali vsemu temu, kar prinaša 100% lastništvo v podjetjih. Ne nazadnje vidimo tudi vse te zgodbe, ki se vlečejo okrog teh podjetij. Tega je bistveno manj ali zadnje čase skoraj nič, v podjetjih, ki kotirajo na ljubljanski borzi. Zakaj? Ker je tukaj malce strožji režim. Ne? Korporativno upravljanje je na bistveno višjem nivoju na podjetjih, ki so na ljubljanski borzi. Transparentnost, tako ko je obveščen največji lastnik, tako mora biti tudi tisti, ki ima eno delnico. In oba dva morata biti obveščeno istočasno na isti način. Se pravi, pravila igre so tukaj bistveno bolj transparentna, težje se iti razne te zgodbe, ki se dogajajo in seveda, ne, če ti določen delež, bom rekel, državnih podjetij daš v nekemu privat sektorju, kaj se zgodi? Kot prvo, zgubiš nek majhen delež, kar pomeni, da takoj odpade kakšen mesto v nadzornem svetu, kakšno mesto v upravi. Ne. Po drugi strani pride noter nek privaten kapital, ki ima, bom rekel, malo strožje mogoče kriterije glede neke profitabilnosti in tako dalje, čeprav Dars ni zdaj družba, katerega bi bila prva naloga profitabilnost daleč od tega, vseeno pa dosega neke zmerne dobičke, relativno varna zadeva, koncesionar itd. Ne? In seveda, te privatni lastniki tudi ne gledajo kakšnih takih zgodbic prav dolgo. Ne? Tako da vse to so, bom rekel, te strahovi, ne, ki se jih potem zapakira kot branjenje državne srebrnine. Ne? Vemo, da so pa interesi običajno čisto drugi. Ja, in potem ljudem še to razložiti, ne, kaj je prav, ne, zakaj ta srebrnina je prav, da se jo pravzaprav omogoči, da se ta balon še dodatno napolni, ne, zakaj. In to je kar težko, ne, če ni nekega tudi znanja. Absolutno, ne. Zdaj, tudi če to mogoče dodam, ne, da no, kdo misli, zdaj, mi smo pa itak že vse prodali, zdaj bomo pa še teh par firm, ravno nasprotno. Ne. Mi smo edina borza v Evropi, pa si upam trditi, da tudi širše, ne, kjer je država lastnica vseh podjetij v prvi kotaciji najmanj 25 plus eno delnico, vseh, tudi Krke, NLB-a in tako dalje, ne. In treh podjetij, se pravi tretjino v prvi kotaciji, kjer je država lastnica 50 plus. Tega v Evropi ni. Mi smo po deležu, se pravi kapitalizacije, v celotni kapitalizaciji slovenskih družb, v samem vrhu, potem, koliko ima država, se pravi 50% ali več v posameznih podjetjih. In mislim, da na tretjem ali drugem mestu, potem koliko ima, se pravi, država 10% v posameznih družbah. O eni raziskavi, to mi je prišla ena magistrska naloga pod roke, zelo zanimiva raziskava OECD-a, kjer smo v OECD-u v samem vrhu
po številu zaposlenih, ki so zaposleni v podjetjih, kjer ima država 10 ali več procentni delež. V samem vrhu OECD, 38 držav. Ne? Se pravi, govoriti zdaj, da smo mi že vse razprodali, mislim, mi smo na samem vrhu potem, koliko je država vpeta v vsa slovenska podjetja. Nismo na sredini, nismo na dnu, smo v vrhu. Se pravi, imamo še ogromno do neke sredine. Ne? In po drugi strani pa, če pogledamo, ne vem, nek delež kapitalizacije na ljubljanski borzi, kot rečeno, se je v zadnjih 8 letih podvojil, smo zdaj na 50 milijardah, ne? Ampak če gledamo samo delniški del, ne, predstavlja 13% našega GDP-a, ne? Poprečje v Evropi je pa 65%. Se pravi, tlele res zaostajamo. No. In če, ne vem, če omenim neko Švedsko, ki je, mislim, da v samem vrhu oziroma na drugem mestu, na Šved pa je zelo socialna država in tako dalje, zato sem konkretno omenil to državo, ne? Ima pa 200, mislim, da plus procentov GDP-a listanga. Ne? Se pravi, dvakratnik letnega GDP-a je na njihovi borzi. Pri nas pa 13%. Tako da tukaj zdaj govoriti o nekih razprodajah, jaz mislim, da je nesmiselno. Noben si ne želi nekih strateških podjetij dajati v neke privat roke, niti podrazno, ampak istočasno pa tudi to ne pomeni, da mora imeti država 100% delež. Država lahko popolnoma obvladuje ta podjetja s 75+1, s 50+1 ali s 25+1. Ampak rečemo, za tista res strateška podjetja je 50+1 popolnoma dovolj. Tisti z 49 in ostalo ne morejo praktično brez države nič početi. Nič početi. Bližava se koncu. Mogoče, če še izpostaviva to, da nobena delnica, ne, bili so zdaj kvartalni rezultati, tudi v poročanje slovenskih družb, in nobena od delnic pravzaprav v letoš, ne, prvem četrtletju ni imela izgube. Ne. Vsi so pozitivno delali. Ne. Ja, donosi so kar lepi, se pravi, mi smo tle, jaz ne bi neki tolku po prsih, da je to zasluga ljubljanske borze, ker vemo, da naš bom rekel, gibanje našega SBI top indeksa je dost povezano s nasplošnim gibanjem delniških trgov po svetu in tukaj vidimo nek pozitiven trend, to, dobro, imeli smo neko korekcijo kakšen mesec nazaj. Ja, smo veseli, da so pozitivni trendi, ampak nikoli se s tem kaj pretirano ne hvalimo, ker tako, kot sem prej omenil, ne, pride tudi obdobja, ko grejo zadeve v nasprotno smer. Treba je samo paziti, sploh za tiste, ki recimo niso toliko vešči investiranja, da kdor investira, da ne investira postopoma, ne investira prevelikega deleža, bom rekel, nekih razpoložljivih sredstev in da teh korekcij, ki se dogajajo in se bojo dogajale neizogibno, da izkoristijo, ne vem, ne takrat, da panično zapuščajo te naložbe in potem rečejo, joj, kupil sem krko po 120, pol se je zadeva sesula na 60 in sem mogel iti ven, ne, ampak da to takrat izkoristijo za dokupovanje, ne, in s tem pač nižajo poprečno nabavno vrednost, ne, in da se takrat ne dela paniko in predvsem, da investirajo postopoma in na dolgi rok. Govorim za tiste, ki so dolgoročni varčevalci, nevešči varčevalci. Imamo pa seveda tudi na ljubljanski borzi ETF-e, ne, se pravi, če ima kdo res, bom rekel, omejena sredstva in mu je težko zdaj vsako delnico po eno kupiti, ker je to vseeno, ker neki denarja nanese, ima možnost z nakupom ene delnice, se pravi ETF-a, kupiti celo košarico, bodi si delnic, ki so v našem SBI top indeksu, bodi si v hrvaškem, bodi si zdaj tudi v romunskem, bodi si neke, bom rekel, nek money market trg, ne, tako da tudi to so, bom rekel, zelo taki poceni ali pa enostavni načini, kako pride do neke razpršitve. Mm-hmm. To, diverzifikacijo pravzaprav naložbe izvedeš z nakupom ETF-a. Sicer valuacije naših slovenskih družb so zelo dobre, ne? Tako imenovani ta PE, ne, ki ga gledajo vlagatelji, je nizek, dividenda je visoka. Torej, nekak dober fundament je, ne? Ja, ti veš, da jaz tega ne smem komentirati, ne, kot borznik, ne, ampak načeloma, če primerjamo, bom rekel, naša podjetja, ki so za moje pojme, vsa, ki so na ljubljanski borzi oziroma večina
so zelo uspešna podjetja, o tem ni dvoma, to lahko povemo tudi v eter, ne, brez zadržkov. Če jih primerjamo z nekimi primerljivimi podjetji v tujini iz branže, ne, so večinoma s strani analitikov in tako dalje vrednotena dost nizko. Sej tukaj tudi potem izhaja, tej, bom rekel, pregovorno visok dividendni donos, ne, ker če imaš osnovo majhno, pa izplačaš dividendo v določenem znesku, če nekaj deliš z majhnim zneskom, potem je pač delež velik, ne, zato se pravi, če bi bile te evaluacije, rečemo na nivoju njihovih primerljivih delnic v tujini, ne, bi bili tudi te dividendni donosi dost normalni napram v tujini, tako jih imamo pa relativno visoke, glede na to, da so vrednotena zelo nizko. To je tudi ena razlaga za ta 5-6% poprečen, bom rekel, dividendni donos na našem trgu. Ne. Bo v prihodnosti mogoče tudi naše slovenske družbe kupiti oziroma investirati v njih preko kakšnih digitalnih platform? Ja, absolutno. Mi že nekaj časa nestrpno čakamo eno tujo platformo. Mogla bi biti že 2 leti nazaj, pa letos na začetku leta, pa tako dalje. Zdaj so spet malce nas pomaknili v en drug paket. Tako da ja, verjetno bo nekje do konca leta ali pa v začetku naslednjega leta prišla in seveda mogoče naši člani niso toliko zadovoljni, da pride še ena taka močna mednarodna konkurenca. Jaz pa vseeno mislim, da je to zelo dobro za slovenski kapitalski trg. Veliko krat se omenja, da smo predragi. Delno bi se mogoče tudi strinjal s tem, da tudi ne zdaj tukaj povem, ne, da delež provizije, ki jih računa Ljubljanska borza, v celotnem strošku, ki vas stane za nakup ali pa prodajo delnic, je 15%. Se pravi, če mi začnemo kot borza poslovati brezplačno, ceno znižamo za 15%. Vse ostalo se pač so stroški borzno-posredniških družb, pa KDD-ja. Ne. Tako da tukaj konkurenca je absolutno dobrodošla. Ponavadi to dvigne, predvidevam, ne? Tudi promet potem. Ali... Ja, absolutno. Je pa tako. Ne? Dvigne z vidika popraševanja. Še enkrat bom pa ponovil. Ne? Naša glavna naloga, se pravi, če govorimo o ponudbi pa popraševanju, ne? Se pravi, popraševanje na eni strani so investitori, ponudba na drugi strani so podjetja, ki se listajo na borzo. Oboje je problem. Pri nas, manjši kot je bil 8 let nazaj, glede na to, da se je tudi ne vem, dnevni promet skoraj približil 2 milijonom iz manj kot milijona in skratka gremo na boljše, nismo pa še tam, da je naša prva naloga ponudba, se pravi nove delnice. Če mi imamo najboljšo platformo v Evropi, imamo Xetro, tako kot Deutsche Börse ali pa Dunajska borza in tako dalje, imamo regulativo, ki je enaka kot ne vem, v Londonu, pa po celi Evropi. Skratka, vsa infrastruktura je BP. Ampak, če ni produktov na policah, potem tudi ni dost ne, obiskovalcev v tem shopping centru, če smo mi ta shopping center. Ne. Tako da tukaj moramo začeti delati na ponudbi. Mislim, da sva veliko enih zloženk takole sestavila, da ona zdala neko eno tako širšo sliko, mogoče tudi v pogled, zakaj je pomembno razvijati slovenski kapitalski trg, kakšni so vse veliki potenciali in tako dobre in za podjetja in za posameznike. Aleš, hvala lepa, da si se oglasil v studiu in vse to pojasnil. Hvala tebi. Spoštovani, hvala lepa tudi vam za pozornost. Uspešen teden vam želim še naprej. Spremljajte nas pa vsak ponedeljek v sklopu informativne oddaje Svet na kanalu A, kjer pripravimo aktualne finančne novice. Vsak torek tudi objavim finančni komentar na spletni strani 24ur.com in ob četrtkih zanimivimi gosti v finančnem podcastu. Hvala lepa in nasvidenje.